Sausage fest. Ja sam krede, evo ga. Dobar dan, pozdravljeni na pomorskem prvenstvu v gamingu. Z menom sta dva iz ekipe Boosted Animals, zmagovalne ekipe. Zlola, tako je, lepo pozdravljena, ta se kar sama predstavila, ne vem kar je da začel, ajde ti začel. Sem Saša Kilodreka Ratkoj. Hypercarry piše. Dobro, Hypercarry je bivši nickname, sedaj sem se posodobil v boljši nickname, tako da ja. In sem jungle role pri ekipi Boosted Animals. Ja sem Blaž in posebej vlogar, sem support za ekipo Boosted Animals. Čestitam prvo vama obema za zmago, ne? Kako se počutite za obten? Faced dobro, zato ko konkurenca je bila veliko. Mogli smo trdo garati pa delati za te dve zmage, ko smo zmagali, oziroma štiri zmage zaporedoma. In na koncu smo se rutinirano odpeljali do konca, pa zeli zmago. Turnir. Ja, pač, easy game, easy life. Ne vem, če vam lahko vprašam, če mogoče vete, od kje ime Boosted Animals? Ja, vsi smo Boosted, enostavno. Vsi ste bo, pa dobro, za njega znam, za tebe sem si ne mislil. Gledajte, fantje, tekme ste pravili, ko so bile težke. Kar ekipa vam je predstavljala največjo konkurenco, tu kaj mislite? Ekipa KKK, of course. KKK. So bili so dobri igralci, kvalitetni, vendar na konci boljši zmaga. E pač, tisti ka, ekipa, ki ima najboljšega supporta, pač zmaga ponavadi. Čaj, kaj pa igrate? Ti igraš supporta? Ja. Aha. Kjer je tvoj favorit support? Ah, gram se, najgrajši pa trasha. Trasha. Pa ti, jungler. Jungler? Timo. Pa ne vem, Timo. Lee Sin, Kindred, Gragas, te smo nekako najbolje všeč. Super. Zanima me eno tako bolj resno vprašanje. Ne vem, če ste že planirali, a na Epicenter LAN 10 pridete? To še planajmo. Nismo še nič planirali, saj s to ekipo smo se stavili dobesedno en dan oziroma dva dneva pred dogodkom. Tako da team practice ali praktično nismo nič, ker so prevelike razlike v elotu in sploh ne moremo igrati skupaj Dynamic Q-ja. A ja, to je pa ta zdaj neki novi, kaj pršu nov sistem, ja. Rico, ja ne. Dobar, nima to veze. Ja, morate se čim prej zdaj zbustati ten druzga, ne, da bodite vsi na isto nelo, ali kak pravite, da se vi to upravljate med sabo. Drugač pa ja, ste se dobro počutili, tle bi še prišli? Ja, vsekakor. Vsekakor, ti? Vzdušje je dobro, sproščeno in glavno organizacija je super, vse je bilo na mestu kot se šika. Šarkov sta dosti spila? Šarkov je bilo preveč. To je mogoče, da si znaš. Ja, zdaj ne, če bi lahko spal po noče. Ne, pa to je preveč. Tako je. Nič, mislim, da bi bilo to strani mene vse, res upam, da ste se lepo imeli. Hvala vsem gledalci, ki ste najo spremljali, da ste navijali za vse ekipe, kjer so pač vam pri srcu. In ne pozabite, 22. do 24. julija se bo odvijal Epicenter LAN 10, kjer boste lahko spremljali svoje najljubše slovenske LOL igralce. Upam, da nas bo čim večje število, tako da se vidimo kmalo in to bi bilo od mene vse. Zahvalil bi se tudi produkcijski ekipi, kjer je bila dan z mano, Nuša. Bravo, sicer te ne vidijo, ampak mi maha nazaj zihar, tam sedi. In pač še so komentatorjem Husan, tako, in še Gond. Tako da, in tudi Hypercarry je seveda. Sponzor naše ekipe je bila pizzerija Orval, tako da znala. Evo ga, evo, zaključite. Tako, ekipa je seveda eventa, tudi zahvala vsem sponzorjem s tega trenutka. Tako da, Gameworld.si, TV Ideja, Logitech, e-igre, Shark. Hvala vam vsem, te dva. Upam, da se vidimo čim prej, čim večjem številu in lepo se imejte.